Ali se čutite ogroženi od tujcev, ki se priseljujejo v Slovenijo? Se jih mora biti tudi bojite? Ja, čutim se ogrožene, kajti ti ljudje ponavadi imajo več bonitet in več pravic kot slovenski državljani. Bojim ne, ampak rahlo ogrožene pa je, glede zaposlitve in tega. Ne, že kot sem rekel, Slovenijo rabi, rabi tudi tujce. Sam tako malo številčen narod enostavno že mnogo let ne more zagotavljati vseh zaposlitvenih kategorij, tako da tujci so potrebni za razvoj Slovenije. Ljudje so kot ljudi, veliki so tukaj dobri, veliki je slabi, apsolutno, dobenega strahu. Vse so vsi praktično, pod kožo so vsi enaki, ne gledamo, a so zunanje črni, a so beli. Ne ena, ne druga. Ne, ne in ne. Ne, jaz mislim, da realno pogledano, v Sloveniji ni taka količina tujcev, da bi se lahko kdorkoli počutil ogrožen. So celo nekateri deficitarni poklici, ki prav iščejo po zaposlitvah, pa naj si bo iz tujine ali doma. Skratka, jaz se ne čutim ogroženega. Verjamem, da slovenska zavest bo dolgoročno uredila, da te ogroženosti tudi ne bo. Ne, nikakor ne. No, vse zadnje, mi se nahajamo v razmerah, ko potrebujemo tudi tujce, dodatno delovno silo. Vsekakor je recimo tudi zelo pozitivno, če se kakšen tujec k nam priseli, ki je denimo umetnik, ustvarjalec na nekem drugem področju, znanstvenik, dober športnik, tako da a priori se bati tujcev seveda nima nobenega smisla. Če sem že ogrožen, da sedaj počutil sem se od Slovencev na tujcev. Ne, jaz se ne čutim ogroženega od teh ljudi, kajti tudi sam živim v kraju, kjer je kar nekaj priseljencev, tudi se jih ne bojim. Moram povedati, da tudi sem z marsikom prijatelj in tudi našo življenje je veliko krat povezano med sobo. Niti najmanj. Jaz se večkrat počutim ogrožena od Slovencev, od tujcev ne, se jih ne bojim, mislim pa, da so oni večkrat v poziciji, da se oni bojijo nas.